V četrti tekmi spomladanskega dela prve lige Telekom Slovenije so še neporaženi nogometaši Domžal gostovali pri Gorici, ki je bila v drugem delu sezone še brez zmage. Trener Simon Rožman je v udarni enajsterici opravil 3 zamenjave. Kaznovanega Senjada Ibričiča je zamenjal povratnik po kazni Amedej Vetrih, na krilnih položajih pa sta prednost pred Slobodanom Vukom in Tončijem Mujanom dobila Matej Podlogar in Dejan Lazarević. Tekmo so sredine igrišča začeli rumeni, ki so imeli prvo priložnost v 8. minuti. Po uspešnem preigravanju je Šamar Nikolson poslal nevaren predložek pred vrata, kjer je pred Podlogarjem v zadnjem trenutku odbil Matija Kovačič. V 11. minuti je Matija Rom lepo zaposlil Podlogarja, ki je podal pred vrata, vendar žoga ni zadela svojega cilja. 3 minute pozneje nov poizkus Podlogarja, ki ga je z odlično obrambo zaustavil vratar Gregor Sorčan. Slednji je bil znova na delu v naslednjem napadu rumenih. Po ostrem predložku Gregorja Sikoška je žogo uspel preusmeriti stran od svojih vrat. V 17. minuti je svoj strel preizkusil še Nikolson, a žoge ni najbolje zadel in ostalo je pri izidu nič proti nič. Domačini so prvič zapretili v 27. minuti. V igrano akcijo s prostega strela je zaključil Etienne Velikonja, a je Gaber Dobrovoljc s telesom žogo uspešno odbil v kot. Nekdani slovenski reprezentant je znova poizkušal po slabe pol ure igre, tokrat je strel z voleja uspešno zaustavil vratar Krševan Santini. V prvem polčasu beležimo še strel Nermina Hodžića, a brez prave nevarnosti za domača vrata. V drugi del igre so bolje vstopili Domžalčani. Z izjemnim prodorom se je izkazal Nikolson. Lepo je podal do Podlogarja, ki je poslal žogo v mrežo, a so sodniki zadetek razveljavili zaradi prepovedanega položaja. Tega pa zagotovo ni bilo v 53. minuti, ko je po napaki Sorčana Lazarević začel hiter proti napad rumenih. V pravem trenutku je podal do Nikolsona, ki je z močnim strelom matiral Sorčana. To je bil že 8. gol Jamajčana v letošnji sezoni in rumeni so prišli do zasluženega vodstva. Goričani so nemudoma odgovorili, Kristijan Šipek je s predložkom v kazenskem prostoru našel visokega Žigo Lipuščka, ki je nevarno streljal z glavo. Z izjemno obrambo se je izkazal vratar Santini. Slednji pa je bil brez moči po dobri uri igre. Z domiselno podajo se je izkazal Velikonja, ki je v ogen poslal Semirja Smajlagića. Slednji je sam prišel pred vrata Domžal in z natančnim strelom v dolgi kot premagal nemočnega vratarja Santinija. 1-1. V 64. minuti se je s prodorom izkazal novopečeni slovenski reprezentant Adam Gnezda Čerin. Lepo je zaposlil Lazareviča, ki je močno podal pred vrata. Tam je v zadnjem trenutku pred Nikolsonom žogo odbil Sorčan. V naslednjem napadu je uspešno preigraval Vuk. Njegov zaključni strel je zletel mimo bližnje vratnice. Na drugi strani je napad Gorice začel Andrija Filipović. Podal je do Bedeja Osuđija, ki je močno sprožil proti vratom. Santini je žogo odbil na svojo desno, kjer pa je že bil hitri Filipović, ki je žogo porinil v prazno mrežo in poskrbel za popoln preobrat domačih. Sledilo je obdobje številnih menjav in vse bolj tvegane igre Domžalčanov. Na drugi strani so domači čakali na protinapade in v 82. minuti se je v lepi priložnosti znašel rezervist Adis Hodžić. Njegov strel je zletel mimo vrat. Rumeni so si tik pred koncem tekme uspeli pripraviti lepo priložnost za izenačenje. Vuk je v kazenskem prostoru lepo našel Dobrovoljca. Strel branilca Domžal je z vrhunsko obrambo zaustavil domači junak Sorčan, ki je poskrbel, da so 3 točke ostale v Novi Gorici. V prvi ligi Telekom Slovenije sedaj sledi reprezentančni odmor, ki bo trajal do 30. marca, ko bo v derbiju 24. kola v športnem parku Domžale gostovala ljubljanska Olimpija.